Takole, pa smo spet tle. Zakaj pa se ne bi sem spustil? Anda se na zadrgne gleda, ne? To je zelo, zelo smart pogruntova, ne? Da zdaj vidim, koliko mu Pantin pomaga. Še ima nič. Tako nekako, da. Na pompu še imaš tam zadnje. Ja. Zložil. To ima žapit, da je razpolno roka, je malo drugača. Mora na sebi pomeriti, kako pokaže. Še enkrat, prižeme za peni, federe in zmare. To mora biti, lej, takoj, ko je odprta crk. Ne, da ostane v ruzak, dva dni je odprta. Kar šust le gor, a? Evo ga, to je to. Okej. To je lepa, malo kurba.
Ne bo kar dost. Vsak slučaj za škripec, ne? Zatem pa jaz malo sem potegnil. Ti se pa kar že hkrat spušel. Dekeljca, ti se pa kar dol spušel za ne 2 metra. Ja. Ja kar, odblokiraj mi grede, pa dol se spust. Ja, če imam tega. Ker ga, kako pa pol? Daj, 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 daj. Dol se spust, dol. Majhen ti počak zoleče nam. Odlično s tole izvedel.